Kdaj ste pričeli s trgatvami? To je pa je že osma. In kakšen je namen teh trgatev domskih? Pravzaprav je res od samega začetka, naš dom deluje 8 leto. Smo s temi trgatvami začeli pravzaprav z željo, da ohranjamo tisto, kar so ljudje počeli v svojem mladosti. Ne na zadnje, že sam obisk vinograda, pobiranje grozdja, omogoča ljudem, ki živijo v domu, da ohranjajo stik za naravo. Vsebe je to pomembno za Ljubljano, ker v Ljubljani veste, da ni vinogradov, kjer bi lahko obirali grozdje. Pa ne na zadnje, tudi tisto vzdušje, ki ga lahko zagotovimo potem, ko se grozdje preša, ko se pravzaprav praznuje zaključovanje trgatve, pomeni stanovalcem zelo veliko. Trgatev se je v bistvu začela že včeraj v Metliki baje, ne? Tako je. 36 stanovalcev se je odpeljalo z avtobusom in še nekaj stanovalcev z kombijem, seveda na invalidskih vozičkih, v vinograd v Metliko, kjer so obirali grozdje in seveda tudi tam že doživeli tisto lepoto narave in pa uživanja na svežem zraku in soncu. To grozdje so pripeljali v dom in danes skupaj z vsemi tistimi, ki se trgatve niso mogli udeležiti, ker pač zdravstveno stanje tega ne omogoča, danes nadaljujemo, tako da grozdje prešamo. Je pa res, da bomo iz tega stisnjenega soka pridelali vino. Imamo lastno vino, poimenovali smo ga Fužinčan. Značilnost tega vina pa je, ali pa posebnost tega vina pa je to, da so vina podstrešene v kleti. Kdaj pa ponudite to vaše vino? Prvič ga pokušamo na martinovanju, ki ga prirejamo prav tako tukaj pri nas v domu za naše stanovalce. In seveda potem od ozori ga flaširamo. Z njim obdarimo veliko krat vse tiste ljubeznive goste, ki s svojimi spevki, kulturnimi vdesovanji pripomorejo temu, da življenje v domu pestro in ustvarjalno. Koliko računate, da ga boste naprešali? Lani smo ga flaširali 80 litrov, oziroma 80 steklenic, ker steklenice niso litrske. Sprešali smo ga pa veliko več, mislim, da je bilo okrog 150 litrov, mi smo pa tudi dobili. Koliko ste pa letos nabrali grozdja? Lani smo nabrali 300 kg grozdja, letos pa 370. In zgleda, da bo dobra letina? Pravijo, da ni tako sladko kot lani, ampak pustimo se presenetiti, bomo videli. Upamo, da bo dobro. Hvala lepa. Hvala tudi vam.